Občina Dobrovnik in turistično društvo Dobrovnik sta v Bukovniškem jezeru gostila 24. srečanje turističnih društev obvodnih krajev Slovenije. Udeleženci so se na celodnevnem dogodku gledali zanimivosti občine Dobrovnik ter na najbolj prepoznavni točki ob Bukovniškem jezeru opravili strokovni posvet na temo Vodni zadrževalniki kot turistična priložnost in izziv. Predsedujoči skupnosti obvodnih krajev Slovenije, Iztok Pipan, je predstavil letošnje srečanje. Vsi skupaj se družimo leto že 24-tič, kar pomeni, da skupnost obstaja že kakšno leto več, ker je parkrat se zgodilo tudi, da je zaradi različnih stvari se to srečanje premaknilo za eno leto, tako da letošnje srečanje je 24. Dobivamo se skupaj že 28 let. Začetnik tega združevanja objezerskih turističnih društev je bila ena taka skupina okrog Darija Volka z Mosta na Soči, Marjana Kardinarja, turističnega društva Bled, Bohin in Izbilje. Tako da mi smo se začeli srečevati predvsem zaradi tega, ker smo želeli izmenjevati se dobre prakse, potem poskrbeti tudi za to, da se naši člani podružijo v krajih, ki imajo podobno turistično osebino, se pravi, da vidimo, kaj dobrega so naredili v drugih krajih, ter tudi zaradi tega, da enotno nastopamo proti državi. Tukaj mislim predvsem na dva ministrstva, ki skrbita za vode, kajti vodna zakonodaja je v zadnjih letih bila skoraj vsako leto spreminjena in tukaj vidimo, da samo enotni lahko nekatere stvari dosežemo. Zdaj, še vedno imamo kar precej odprtih tem, ki jih bi morali rešiti skupaj z ministrstvi. Tukaj bomo danes se pogovarjali o vodnih zadrževalnikih, o njihovem lahko rečem biotskem življenju, kot tudi o tem, kako jih izkoristiti v turistične namene. Tako da mislim, da bo glede na udeležbo vseh predstavnikov ministrstva in ARSA, da bodo končno prišli tudi odgovorni s tem, da bodo spoznali, da so vse te vodne površine, ki jih imamo v Sloveniji, res velik turističen potencial, turistični biser, da pri teh jezerih ne moremo gledati samo na to, da so slovenska jezera tista, ki so, recimo, da rečemo, turistični biseri, kot so Bled, Boh in pa mogoče Cerkniško jezero, da recimo že v našem primeru, na primeru Zbiljskega jezera, ki je jezero na hidroenergetskem objektu, lahko govorimo o tem, da je kraj zaživel šele potem, ko je nastala hidroelektrarna in ko so se krajani začeli ukvarjati s turizmom, tako imamo danes v Zbiljah že več kot 65 let izjemno uspešno turistično društvo, tudi kraj, ki izredno dobro živi zaradi turizma, da so ljudje si tudi našli službo in kruh v turizmu, se pravi, da so hidroenergetske jezera tudi turistični potencial. Seveda zadnje leta pa spoznavamo tudi to, da so tudi zadrževalniki, razne gramoznice in ostali vodni objekti, bajeri, mokrišča, velika turistična priložnost za Slovenijo. Turistična krovna organizacija, Turistična zveza Slovenije, je z novim vodstvom bila del tega dogajanja. Pavle Hevka, predsednik Turistične zveze Slovenije, je kratko predstavil smernice in načrte za prihodnost. No, kot novi predsednik Turistične zveze Slovenije načrtujemo izboljšave na področju mobilnih telefonije, se pravi za pametne telefone pripravljamo aplikacijo, katera bo domačim in tujim gostom omogočala informacije na poti o turističnih znamenitostih. Potem nadaljujemo z akcijami, ki že potekajo. Izpostavil bi Moja dežela lepa in gostoljubna. Zadevo smo nagradili, trenutno, sprav, do zdaj je bil predsednik države, častni pokrovitelj, letos pa bomo imeli predsednika vlade. Namen, da je predsednik vlade častni pokrovitelj, zato ker se bomo prizadevali tudi za spreminjanje zakonov in podzakonskih predpisov, ki utesnjujejo naše turistične delavce pri razvoju turizma. Tudi mlade nameravamo angažirati v čim večjem obsegu. S tem namenom smo poslali dopis na vse osnovne šole, da bi učenci 9. razreda pripravili ideje za razvoj turizma v naši lepi domovini. Pavle Hevka je simpatijami pospremil dogodek željo, da so to vrstna srečanja tudi v prihodnje uspešna. Tega dogodka se zelo, zelo veselim kot novi predsednik
Turistične zveze Slovenije. Vem, da bo dogajanje zelo pestro. Kot predsednik Turistične zveze Slovenije pa bom po najboljših močeh prispeval k razvoju takih dogodkov še v prihodnosti. Glede srečanja, katero že 24. srečanje obvodnih krajev, pa gre zahvala gospodu Pipanu in upam, da bomo to nadaljevali še v prihodnosti. Med obiskovalci je bil kot gost tudi magister Dejan Židan, predsednik Državnega zbora Republike Slovenije, ki je med drugim povedal. Zelo sem hvaležen županu, gospodu kardinarju, da sem danes prisoten na 24. srečanju obvodnih krajev turističnih delavcev Slovenije. Moram reči, da naši turistični delavci, ki delajo iz svojega veselja in entuzijazma, ki razumejo, kaj je odnos do ljudi, kaj je odnos do Slovenije, ki je lepa, ki je edinstvena, nam omogoča, da smo kot država vedno bolj turistično prepoznavni in da tudi vedno več ljudi živi od turizma. In takšna srečanja, kot je današnja, samo očvrstijo povezave, ustvarijo se prijateljstva in rodijo tudi nove ideje, tako da bomo še bolj uspešni. Na prireditvi so podelili priznanja v projektu mojareka.si. Turistični delavci so izmenjali nove izkušnje in se seznanili s primeri dobre prakse. Dogodek pa zaključili s prijetnim druženjem in zabavo.